Ljubljane krasne. Punca, zdaj pa se selimo malo bolj na sever, v Ukrajino. Ukrajinsko-slovensko kulturno društvo USKD Mrija nam predstavlja novo pevsko skupino, pa zapeljem bodo ukrajinsko pesem Čom ti ne prišel, prišel in slovensko pesem Šumijo gozdove domači. Jasno, da šumijo, jesen je že tukaj, kaj nam bojo šumijo, ne? Zdaj pa kar vabim skupino Vala, da pridete na